V Senzilabu svojim strankam nudimo najkakovostnejše naravne proizvode, ki negujejo telo in duha ter varujejo pred razvojem bolezni in zdravstvenih težav. V preteklih letih je podjetje vsa razpoložljiva obratna sredstva namenilo razvoju proizvodne linije in razvoju blagovne znamke Senzilab. Skladno s tem se je pojavila potreba po dodatnem financiranju, ki bo omogočila širitev blagovne znamke na nove trge. SID banka je bila edina banka, ki je v času najema kredita omogočila dolgoročno kreditiranje. Kreditiranje z maksimalno dobo 12 let in 6 leti moratorijem. Nobena banka teh pogojev ne nudi. Poleg tega SID banka ni imela nobenih stroškov odobritve. Banka nam je z odobritvijo posojila omogočila hitrejšo rast in nadaljni razvoj podjetja. Število zaposlenih smo tako povečali z 65 na 102, prodajo povečali za 15% in tako vstopili na številne nove trge. Na novo smo prodrli na trge Španije, Nemčije, Velike Britanije, Portugalske in Francije. Vsem podjetnikom, ki se zanimajo za kredit, svetujem, da stopijo v kontakt z SID banko. Njihovi zaposleni bodo po predstavitvi potrebe po financiranju podali pravo mnenje za pridobitev virov.